Sabrina. Ich beschwere es. Nein. Kaj je zdaj dekleta? Pridne, pridne. Kato, sirol cuker, kaj imajo to? To imajo sladkor. Pa cuker jim pade tudi od vas. Aha. Evo pa banana njam. E dobre. To še je tudi vas. Super. Odlično. Poglej, jaz sem pa mislil, da LPP začel z Domžal v Ljubljano vozit. Pravite pravljico, ne? Petek smo vas pogrešali. Kje? Špina. Kdaj? Sem pa okusila pojedna, pol pa še ni pečenega, sem pa grišla. A veš, čeprav ne bo vibeta, ne, takrat še mi smo to koliko. Ker nam pol pomaga in vedno, je plačan in denagira. Thank you.
Kjer je pa? On ta rumen.
Ste imal maknula seste dol, ejo. Bol pejt nazaj, no. Oj, na 20 kilo več namšo. Oh.
Thank you.